Moje ime je Anja Črne in sem družinska zdravnica. Zelo rada imam svoj poklic. Rodila sem se v Ljubljani, sicer pa moja družina prihaja iz Nove Gorice, kjer sem tudi zaključila osnovno šolo in nato gimnazijo. Za študij medicine sem se odločila, verjetno me je s tem okužila moja mama, ki je tudi družinska zdravnica in ki tudi ima zelo rada svoj poklic. Po študiju v Ljubljani sem opravila pripravništvo na kliničnem centru, nato pa sem se za slabo leto vrnila v Novo Gorico, kjer sem delala na urgenci. Odločila sem se za specializacijo iz družinske medicine, ker se mi zdi, da najbolj celostno pokriva v spekter bolezni in kjer se z leti zgradi en odnos z bolniki, ki dodatno in zelo pomembno pripomore k boljšemu zdravljenju bolnikov. V času specializacije sem bila zaposlena v zdravstvenem zavodu Zdravje, nato pa sem se zaposlila v zdravstvenem domu Ljubljana na Metelkovi. Mojo veliko srečo me je na to pot zanesla v Dol pri Ljubljani, kjer sem 2017 začela z svojo ambulanto. Zelo vesela sem, ko se mi je čez dobro leto pridružila v ambulanti tudi medicinska sestra Barbara. Mislim, da boljše sestre ne bi mogle imeti in skupaj upam, da res dobro skrbiva za najine bolnike. Sem medicinska sestra in sem zaposlena v ambulanti dr. Anje Črne. To delo tu zdaj opravljam 3 leta, predtem pa sem bila zaposlena 21 let v kliničnem centru na kliničnem oddelku za kardiologijo, kjer sem pridobila ogromno izkušenj, ki so še kako dragocene tudi za delo v ambulanti družinske medicine. V času COVID-a je naše delo postalo še bolj zahtevno. Sprva je bila prisotna velika negotovost in strah, kaj nam ta epidemija in ta vražji virus prinaša. Se je čez noč vse postavilo na glavo. Virus je bil za vse nov, vse nas je presenetil in nismo vedeli, kaj lahko tega pričakujemo. Seveda pa je bila ambulanta dodatno obremenjena z vsemi, ki so zboleli za COVID. Zelo dosti časa nam je vzelo naročanje na brise, organizacija brisov, pojasnjevanje vseh navodil bolnikom, dajanje navodil, kako v primeru poslabšanja. Telefonskih pogovorjev je bilo res ogromno. Kljub temu, da se trudimo, da se vsi klici vračajo, da se oglašamo na telefone, v tem času žal to ni šlo, kar se zavedamo. Upamo, da ni bilo veliko slabe volje in upajmo na vaše razumevanje ob tem. Vse to je dodatno nas obremenilo in bilo kar dosti dela s tem povezanega. Se pa zdaj po teh 2 letih vendarle stanje nekako normalizira, vidimo zdaj tudi luč na koncu tunela in tudi sama sem prav vesela, da se spet lahko normalno in prijazno pogovarjamo z ljudmi, tako kot smo se prej. Pozdravljen, gospod Jaša. Barbara, pri telefone z ambulante samo sporočam vam, nisva zdravnico pozabile, vas bo še poklicala. Prav zdaj ima nekaj neodložljivega, tako da ne more z vami govoriti, ampak se sliši, da vas pokliče še danes, prav? Ja, prosim, ja, srečna dija. Doktor Črnetovo zelo rada sodelujem, je zelo odprta, tudi za moje predloge, tako da skupaj se mi zdi, da bova zmogli in so najni pacienti v dokaj varnih in zanesljivih rokah.